Lep pozdrav vsem skupaj in pozdrav družini Kokelj, s katerimi bomo zdaj skupaj pogledali odlomek iz Svetega pisma. V začetku pa se pripravimo, da bomo slišali to Božjo besedo in zmolimo kesanje Oče naš in zdravo Marijo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Moj Bog, žal mi je, da sem grešil in žalil tebe, ki si moj najboljši oče. Trdno sklenem, da se bom poboljšal, pomagaj mi s svojo milostjo. Amen. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe, očisti naše duše in nas privedi v večno življenje. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako na nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Tako, zdaj bomo prisluhnili zgodbi o tem, kako je Jezus poskrbel za veliko množico, kako je nahranil 5000 ljudi in s tem naredil čudež, ki je napovedal, prerokoval drugi čudež, ki se še danes dogaja. Učence je oznanjevanje zelo utrudilo. Okrog Jezusa se je kot vedno zbiralo veliko ljudi. Ni bilo niti toliko časa, da bi jedli. Jezus je videl njihove izčrpane obraze, zato jim je rekel: šli bomo v samoto, da si odpočijemo. Učenci so hvaležno prikimali, vstopili v Petrov čoln in odrinili preko jezera. Toda ko so se približevali drugemu bregu, so opazili ljudi, ki so že čakali, kdaj se bo pojavil Jezus. Ti so namreč videli čoln, ko je odpeljal. Tekli so okrog po bregu ter jih tako prehiteli in zasedli izbrani mirni kotiček. Učenci so razočarani godrnjali. Jezus pa je na množico gledal z usmiljenjem. Tako zelo so potrebovali njegovo ljubezen. Vse dni jih je učil, kako se je zvečerilo, ko so bili učenci vsega naveličani. Učenik, poslovi se od množice, so ga priganjali. Pohiteti morajo, če hočejo priti v mesto dovolj zgodaj, da si kupijo hrane, kajti tu si je ne morejo. Zakaj jim ne daste vi jesti, jih je vprašal Jezus. Le kako, je odgovoril Filip. Za to množico bi lahko potrošili celo premoženje. Tu je namreč 5000 mož, če ne štejemo še z njihovih žena in otrok. Tedaj je spregovoril Andrej. Tukaj je deček, ki je pripravljen svoj obrok hrane odstopiti. Ni veliko, samo 2 ribi in 5 hlebčkov kruha. A kaj je to za toliko ljudi? Jezus Andreju ni odgovoril. Razdelite množico na skupine po 50, je rekel učencem. Nato naj sedejo v travo. Učenci so pohiteli, da razporedijo ljudstvo, Jezus pa se je obrnil k dečku, ki je boječe čakal. Hvala ti, mu je smehljaje rekel in vzel njegov obrok hrane. Ko so bili vsi pripravljeni, je Jezus dvignil ribi in kruh, da so jih vsi videli, se zahvalil Bogu za hrano. Tedaj se je zgodilo nekaj nedoumljivega. Rib in kruha je bilo več kot dovolj za vso množico. Celo otroci so končno morali priznati: siti smo, kako dobro je bilo. Vsakemu izmed 12 učencev je ostal še poln koš hrane.
Dovolj bo še za naslednji obrok, je rekel Jezus. Kako je njihov učitelj izreden, zadovoljuje njihove najgloblje duhovne potrebe, pa tudi poskrbi, da imajo vsega v izobilju. Tako, slišali smo, kako je Jezus poskrbel za tako veliko množico, da so se najedli, ker prej so poslušali, kaj je vse jim povedal, razlagal, so poslušali Božjo besedo, potem pa so prejeli še kruh. Se pravi, nekaj za dušo, potem pa še za telo. In Jezus je povedal in to potem še dopolnil razlago tega v Kafarnaumu, to je pa zapisal evangelist Janez, kakšen pomen je pravzaprav imel ta čudež. In sicer ljudje so iskali Jezusa, smo slišali, Jezus jim je govoril, potem je rekel učencem, gremo na drugo stran, da se malo oddaljimo, umirimo, oddahnemo, spočijemo, ampak ljudje so prišli tudi tja za njimi in so potem, ko so doživeli ta velik čudež, želeli še naprej, še hrane, še kruha. No in Jezus pa je rekel, nisem prišel zato, da vam dam ta kruh, ampak vam dam eno jed, ki ne mine. In to je hrana, ki prihaja z nebes. No in Judje so se potem pogovarjali, posebej še kakšni farizeji, pismovki, tisti, ki so malo bolj poznali svetopismo, so rekli, kakšno znamenje nam boš ti dal, kakšno znamenje boš naredil, da si ti res, da lahko daš kruh iz nebes. Mojzes nam je že dal kruh iz nebes, a si ti večji kot Mojzes? In Jezus je povedal, kdo je dal kruh iz nebes v puščavi, Mojzes ali kdo drug? Bog je dal, ja. In Jezus je rekel, ni dal Mojzes vam kruh, ampak Bog je dal na Mojzesovo tudi prošnjo in molitev, ampak Bog daje kruh. A potem pa pravi, jaz sem kruh življenja, jaz sem kruh. No in to potem še naprej razlaga in pove, da je ta kruh njegovo meso, njegova kri, in to so ljudje pa sploh niso mogli potem več razumeti. Vendar Jezus je ostal pri tem in je povedal nekaj stvari, ki se pa danes dogajajo. In to je med drugim ta hrana iz nebes, to je, katera hrana je to, ki prihaja danes iz nebes, ki jo mi uživamo lahko? Evharistija, tako, to je sveto obhajilo. Sveto obhajilo je ta mana, ki tudi danes prihaja. Tako kot je Mojzes želel povedati ljudem, gledajte, Bog skrbi za nas, Bog nas ne bo pustil umreti v puščavi. Tako tudi danes nam govori, Bog je, tukaj je, z nami je in on nam daje hrano in ta hrana je Božja beseda in ta hrana je tudi Evharistija, Jezusovo telo, ki ga lahko uživamo, prejmemo in to telo Jezusovo nam daje moč, da lahko izpolnjujemo svoje naloge. Starši svoje, duhovniki svoje naloge, tudi vsak različno službo, ki jo opravlja, in mi dobimo moč v Božji besedi, nam daje Sveti Duh, razsvetljenje in tudi v Evharistiji. No in ta mana, ki so jo Judje prejeli v puščavi, pravi svetopismo, knjiga modrosti, da ima ta mana različne okuse. Ne? In tako tudi Božja beseda, če vidimo, lahko nas je tukaj 10 ali pa 100 ali pa 1000, pa vsi poslušamo en odlomek iz Svetega pisma, Božjo besedo, pa vsak na svoj način to razume. Ne? In vsakemu ta beseda nekaj pove. Ista beseda na različne načine. Tako kot
pravi tudi svetopismo, kot dež, ki pada na zemljo in isti dež namoči tla, kjer raste trava, rože, drevje, različne stvari. In tako je Božja beseda, ena beseda in en duh, ki nas hrani. No, tako tudi za to Jezusovo telo, za Evharistijo, ki je ta nebeška mana, pravimo nebeški kruh ali pa kruh močnih, ali se uporablja beseda angelski kruh. Torej je nebeška mana, ta prava mana, ki ustreza vsakemu okusu. Vsak lahko tukaj dobi tisto hrano, ki jo potrebuje za svoje življenje. No in mi torej se srečujemo z Jezusom in uživamo to hrano pri sveti maši oziroma pri svetem obhajilu. To je ta hrana, ki jo lahko uživamo. No, zdaj vemo pa, da nekateri ljudje pa živijo brez te hrane za telo, samo s hrano za dušo. To je veliko primerov bilo v zgodovini in med drugim tudi Magdalena Gornik. Kako je bilo z njo? Ja, ona je živela samo od svete Evharistije. 34 let. Ja. Jo je Angel prihajal obhajati in zdaj v postopku za svetništvo. Za blaženo. Za blaženo, ja. Več kot 100 let, kar je že umrla, ampak Bog daje tudi takšne znamenja. To so nekateri ljudje, ki so živeli veliko let brez hrane za telo, samo s sveto hostijo, svetim obhajilom. So pa tudi primeri, ko so nekateri živeli dolgo časa tudi brez obhajila in brez vsake hrane. Recimo brat Jun, to je en kitajski kristjan, ki je bil v zaporu veliko let, okrog 10 let, vsega skupaj večkrat, in je bil nekaj časa na koncu, celo 72 dni brez hrane, brez kruha oziroma hrane in tudi brez vode. To, kar je praktično nemogoče in je preživel. Ja. In Bog mu je dal, da je s tem torej se pripravil na eno poslanstvo, ki ga je imel in ga ima še danes in lahko tudi danes oznanja. In recimo on je tudi preko še lahko jedel, je dal en obrok, je dal enemu duhovniku, ki je bil v zaporu, in je tisti duhovnik torej preživel s tem njegovim obrokom. In zdaj, tudi ko živi trenutno v Nemčiji ali pa hodi okrog po svetu, on nikoli ne večerja. Pravi, takrat v zaporu se zaobljubil, če bom preživel, ne bom nikoli večerjal. In zdaj da vedno torej nikjer ne večerja in tisti denar, ki bi ga dal za eno večerjo, da vedno v en sklad za tiste, ki so v zaporu, ali pa, ko pridejo iz zapora, pa so nekateri psihično in fizično uničeni, da ne morejo delati, in s tem denarjem on pa še mnogo drugih podpirajo te kristjane. No, tako vidimo, da se ta čudež na nek način nadaljuje. Jezus je naredil to znamenje, pomnožil kruh, to, kar danes dela po vsem svetu, pri vsaki sveti maši, ko Jezus spremeni kruh v svoje telo, vino v svojo kri in nas nahrani. In gledajte, kaj vse se iz tega dela in kakšna moč prihaja, misionarji, redovniki, redovnice, starši, kristjani na vseh področjih, ko služijo bližnjim, ko daje drugim. Tudi zdaj, ko vidimo, koliko je beguncev in kdo skrbi zanje, zelo veliko naredijo kristjani. In tako bomo tudi mi naredili veliko dobrega, če bomo uživali to hrano, besedo, Božjo besedo in služili potem tudi našim bližnjim.
No, zdaj bomo zapeli pesem, kakor je bil ta kruh, ki ga lomimo, prej raztresen po gorah, zgneten eno je postal. Torej vidimo, kako je kruh iz mnogih zrn postane en hlebec, zato da ga lahko lomimo, da se lahko z njim nasitimo. Tako smo tudi kristjani iz različnih, torej smo kristjani kot zrna kruha in postajamo cerkev, Kristusovo skrivnostno telo. Kakor je bil ta kruh, ki ga lomimo, prej raztresen po gorah, zneten eno je postal. Kakor je bil ta kruh, ki ga lomimo, prej raztresen po gorah, zneten eno je postal. Tako naj se zbere tvoja cerkev, ob koncu zemlje v tvoje kraljestvo. Kakor je bila pijača, ki jo lujemo, skrita v grozdnih jagodah, in je vino postala. Kakor je bila pijača, ki jo pijemo, skrita v grozdnih jagodah, in je vino postala. Tako bomo zaključili še s molitvijo Sveti angel, varuh moj, in z blagoslovom, ki naj nas spremlja. Sveti angel, varuh moj, bodi vedno ti z menoj, stoj mi noč in dan na strani, vsega hudega me brani. Prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen. Gospod z vami In s tvojim duhom, blagoslov vsemogočnega Boga, Očeta, Sina in Svetega Duha, naj pride nad vas in naj vedno med vami ostane. amen.